Jan Oblak, najprej na splošen vtis po tej tekmi generalki, kaj je pokazala? Vtis na sploh po celih pripravah je dober. Treba je vedeti, da se te dni trenirali kar močno pred obem tekmom. Na koncu nismo zmagali. Ene pozitivne stvari iz tekme vzeti je to, da smo se hiter vrnili po zaostanku, ampak na koncu nismo naredili dovolj za zmago, ampak nič za to. Pred nami so zelo pomembne tekme, na kjer se treba mentalno pripraviti. V zadnjih dveh tednih smo se pripravili bolj fizično, zdaj pa glavo nekako naštimati na to, kar nas čaka v Nemčiji. Ste bili že z mislimi na nedelji, morda tudi zato, da se ne bi kaj zgodilo, da bi kdo odpadel zaradi morebitne poškodbe? Jaz mislim, da ne. Jaz osebno mislim tudi ostali igralci, da niso razmišljali o tem, zato ker več, ko razmišljaš, hujše. Jaz mislim, da profesionalen nogometaš, športnik ne sploh razmišlja samo o tekmi, ki je pred njemu. Ne, kaj bo čez en teden, kaj bo čez dva tedna, zato ker stvari se hitro spreminjajo in moraš biti 100% pripravljeno vse in danes mislim, da smo z glavo bri tukaj, ampak nažalost nismo naredili dovolj za tri točke, ampak kot sem rekel, že prej v prejšnjem intervju, da Bolgarija ni slaba ekipa, da je velika reprezentanc proti njim imel problema, tako da mislim, da ni nobene panike, tare mi danes. Imate izmed vseh igralcev tako rekoč največ kilometrine na tako pomembnih tekmah, kot bodo v Nemčiji. Boste tudi iz tega zornega kota kot kapetan kaj svetovali igralcem, da ne pregorijo, recimo, ko bodo prišli pred nabito polne tribune? Normalno, da emocije treba kontrolirati, ampak mislim, da vsak posameznik tukaj je na določenem nivoju, kjer to zna nekako kontrolirati, ampak normalno. Sigurno se bomo pogovarjali, do prve tekme je še kar nekaj časa in nas čaka še veliko treningov, veliko druženja in verjamem, da bomo 100% pripravljeni fizično in mentalno za tekmo proti Danski. Moje zadnje vprašanje, ko smo bili v Južni Afriki, smo spraševali vratarje, kakšna je uradna žoga, torej takrat tista zelo glasna Džabulani. Veste, kakšna bo žoga v Nemčiji? Ja, mi se danes smo igrali z žogo, ki bo v Nemčiji, tako da mislim, da bomo to govorili bolj po koncu prvenstva. Kakšna je bila, ampak upam normalno, da bo nekako moje roke pripravljene na to žogo. Šporar, kaj je pokazala današnja tekma? Da če nismo dovolj pravi, ne moramo zmagati niti Bolgarije, ampak ni čas za nobeno paniko. Euro je druga zgodba, mislim, da ko bo je tam udar emocija, adrenalin, da bo Slovenija zgledala povsem drugače. Je bilo tudi kaj skrbi, da se ne bi komu kaj zgodilo? Ste šli tudi s to mislijo na igrišče? Ne, avtomatsko na igrišču pozabiš na to stvar, ampak definitivno je to pripravljalna tekma, kljub temu, da smo jo želeli zmagati, da smo želeli z dobro popotnico na Euro. Enostavno, ko ne igraš dobro, je pomembno, da ne izgubiš in mi danes nismo zgubili, nismo pa zgledali dovolj dobro, da bi zmagali. Kakšni bodo zadnji dnevi pred Dansko iz tudi tega psihološkega zornega kota? Mi smo v dobrem momentu, že dolgo časa nismo zgubili, tako da z Dansko imamo neporavnane račune in se izredno veselimo te tekme. Žugel, najprej klasično vprašanje, kakšen je vtis po tem današnjem obračunu? Ja, seveda, moja prva tekma. Čutki so lepi, najprej srcevali selektori za priložnost. Mislim, da vsak mlad nogometaš si želi enkrat zagrati slovensko reprezentanco. To mi je danes selektor mogoče tako, da sem zelo vesel, ampak po drugi strani pa je še veliko prostora za napredek. Tako da se z dneva v dan trenirati se, dokazati na igrišču in ja. Kaj ste se pogovorili po tekmi s selektorjem, morda na kratko, morda ni najbolj zadovoljen z dogajanjem na igrišču? Pa nismo danes nič govorili. Naredili smo še trening, regeneracijo. Mislim, da bomo o tekmi razmišljali v ponedeljek. Tu je en oder, v Nemčiji bo povsem drugačen oder. Je že kaj pozitivne, negativne? Kakšna trema je? Seveda je pozitivna trema. Mislim, da že vsi nestrpno pričakujemo ta Euro. Vzdušje v ekipi je super, tako da samo pozitivno. To današnje poklic v igro, pravzaprav morda tudi kaj pomeni, pričakujete kaj tudi na Euro?
Pogledajte, jaz sem vsak igrač si želi igrati, ni na meni, da odločam, tu je selektor, selektor ve, tako da vsak je pripravljen igrati, tako da ja. O igro pa zadovoljni danes? Pa zadovoljni, mislim, da bi seveda, da se še boljše, tako da nikoli ne smeš biti zadovoljen, jaz mislim. Timi Makselšnik, tudi vam klasično vprašanje, kaj je pokazala današnja generalka? Kaj pa vem, da je apsolutno težko v teh razmerah igrati, ne, in to nas čaka v Mintnu, teda se bo treba na to še boljše prilagoditi. Zdaj, ja sicer verjamem, da bo na Allianz Areni sama travnata površina pa ostale razmere, da bo malo boljše kot tukaj danes, ker je res bilo izjemno težko, tako specifično igrišče, hitro se trava posušila in pol je pač težko nekaj pametnega odigrati, ampak ja, ta fizika mora biti na pravem nivoju, če ne ima Slovenija probleme, ne, to se vsi zavedamo. Tudi začetek tekme nam je pokazal, no, tega si ne moramo glih privoščiti, oziroma če se ti zgodi na evropskem prvenstvu, bo toliko teže, da praktično že v drugi minuti podariš nasprotniku gol, ampak to je mnogo med, te stvari se dogajajo in ja, po drugi strani je pa pokazala spet neporažena Slovenija, že ne vem, koliko tekem je najst ali nekaj takega v Stožicah. Tako da vseeno, tudi tam, če ne moraš zmagati, ne zgubiti, tam vsaka točka bo isto štela in moramo iz tega srečanja pozitivne stvari vleči in iti, koliko smo bili, da zdaj samozavestni v Nemčiji. Vprašanje nekaj razumeti na robe, za igralce iz Slovenske lige, kako bo igrati v takšni areni, torej nekateri ste manj vajeni verjetno takšnega vzdušja, kot bo na teh evropskih arenah? Ja, privilegij, ne, sej. Tega se veselimo, zato igraš fuzbal, da bi do tega nivoja prišel. Za neke treme ali pa kaj zaradi publike ne bo. Vseeno sem že dal kar veliko tekem pred večjimi stadioni skozi, tako da to je v bistvu samo plus. No. Vseeno ta res neka nabitost, energija, to te lahko samo ponese. In ko je težko, sploh tako danes, pa verjamem, da bo isto v Mintnu, če bo sonce, te to malo porine, pa ti da dodatni par procentov moči in bo absolutno dobrodošlo. Ja, pomeni teh 90 minut na generalki za vas osebno, da imate nekako zagotovljeno mesto v prvi enajsterici? Pa kaj pa vem, ne razmišljam o tem, no vsak trening moraš vzeti na polno, pa vsak trening vzeti kot neko dokazovanje, da tudi če mogoče zdaj imam to mesto, da ga ne zgubiš. Ne. Vseeno še kar nekaj dni do prve tekme, moramo se paziti poškodb oziroma te manjše, ki so malo načeti, da zdaj to zrihtamo, da bomo optimalni naslednji teden. Ker tudi danes sem parkrat dobil po nogah, pa ni bilo najbolj prijetno, ampak ja, mislim, da ni nič hujšega. Bo prišlo prav jutro, en dan odmora, potem pa čist fokus na Nemčijo in tudi če bo imel kdo manjše težave, takrat se to vse pozabi, pa bomo vsi na 100%. Imate še neporovnane račune z Danci? Ja, sigurno imamo. Ja. Tam pri njih doma ni bilo glih najlepše, ampak zdaj ne bomo igrali pri njih, zdaj bo neutralno. In mislim, da jim lahko malo vrnemo za tist poraz pri njih.